Dobro večer vsem skupaj, hvala lepa za povabilo. Skoraj da ne fair je, da zdaj jaz po tem predavanju pokažem nekaj primerov obnovljenih stavb. Mislim, da ne smemo se pustiti te zmoti, da je pač to tako rekoč na isti ravni, temveč tudi mi imamo primere, kjer grajske stavbe propadajo. Morda jih ni toliko, na spodnjem avstrijskem, kjer je zelo veliko gradov, jih je nekaj več, ampak tudi pri nas na Koroškem naprimer, pa tudi v drugih deželah. Jaz vam bom pokazal tri projekte, ki sem jih sam še kot referent v spodnji Avstriji obdelil in se lahko vsekakor gleda to tudi zelo kritično, to se pravi, zagotovo je tu marsikaj uspelo, so pa tudi tako rekoč ukrepi, ki so bili potem malo globlji, trši in zame mogoče pa tudi za kakšnega strokovnjaka manj sprejemljivi, vendar so rezultat okoliščin, lastnikov, arhitektov, ki so sodelovali, denarja, ki je bil na razpolago, zakona, ki je bil dovolj močan ali manj dovolj močen, tako da so te razmerja seveda za upoštevati. In zato tudi svarim, da bi se zdaj tako rekoč zadeve primerjalo in reklo, Sloveniji je tako, v Avstriji drugače, vsaka dežela ima svoja, svoje izhodišče, svoje zakone, in se lahko le deloma tako rekoč primerja, veliko stvari pa je, ki niso primerljive, ker so pač enostavno svojstvene, tipične za to državo, v kateri se pač ravno govori. Prvi grad Rothschild iz Veithofna, to je v spodnji Avstriji, delimo na štiri četrti in četrt pod Donavo obmeji na zgornjo Avstrijo, je tako rekoč tale Mostviertel, industrijsko mesto, kjer so izdelovali železo in so preko železa tudi postali tako rekoč zelo bogati in je danes tudi metalna industrija, sploh aluminij, proizvodne aluminija in tak zelo močna, čeprav je deloma ozka dolina in to je eno statuarno mesto, to se pravi eno samostojno mesto, teh je pet, mislim, na spodnje avstrijskem, tak da se tudi kaže v tem, da je tu ena določena samozavest, ena določena finančna moč, ki je omogočila, da so tale grad, ki je v spredju, levo od cerkve, odkupili od države. Bila je to po drugi svetovni vojni šola za gozdarje, državna šola za gozdarje. To se pravi, po današnjem gledanju bo substandardno opremljena, ne na reprezentanco, teveč na učenje, tokrat so iskali pač uporabo in so rekli, dobro, poslopje stoji prazno, preden se bo porušilo, dajmo jo malo za silo obnoviti in so šolski prostori, direkcija in tako naprej prišli noter, ampak seveda ne preveč zadovoljivo. V predpripravi za deželno razstavo, ki je bila 2008, so se domenili, da bi bilo primerno, če bi iz ene mestne hiše, kjer je bil poprej muzej, tale muzej tako rekoč predstavili v tale grad, da bi tudi knjižnico in tako naprej, to se pravi uradno opravo deloma adaptirali to not in so se odločili, da odkupijo grad in da ga v sklopu deželne razstave, to se pravi, te deželne razstave imajo to prednost, da dežela zelo močno financira te projekte in da je predpogoj, da so potem tele obnovljene stavbe tudi vnaprej v koristi. Ali v zasebni, pol zasebni ali pa javni koristi. Ne? V tem primeru v javni koristi. Ja, in vam kažem sliko, kako je bilo tako rekoč še pred tole obnovo. V ozadju tisto belo stavbo, ki jo vidite, je tudi en grad. Tega sem prav tako smel sooblikovati, je danes hotel in poleg hotela so postavili zelo veliko dvorano, kjer imajo zdaj koncerte. Deželni svetnik, ki je zdaj finančni minister Avstrije, je bil za moje čas tedaj župan tega mesta in je glasbenik. In kot glasbenik je tudi zelo močno tako rekoč forsiral to glasbo. To se bo zdaj tudi videlo naprej pri tem primeru gradu Rothschild.
Tu nekaj utrinkov, Rothschild, mislim, je znam vsem, to je bila plemiška oziroma židovska družina, ki je bila razdeljena na Anglijo, Nemčijo, Avstrijo, pa še, ste vem, v Franciji, mislim, je bil četrti del te družine in so zelo obogateli in s tem bogatstvom tako rekoč tudi financirali avstrijskega cesarja, komu je bila potreba in to je bilo zelo pogosto na mestu. In 75 leto, to se pravi 1875 je tedanje Rothschild, ki je tukaj tako rekoč prevzel oziroma kupil tale grad, poprej last brežinskega samostana in ga začel tako rekoč v stilu historizma obnavljati in pozneje tako rekoč deloma tudi regotizirati. Predpogoj za vsak projekt je danes pri nas standardno, da se naredi en dokumentacijo, to se pravi gradbeno raziskovalno dokumentacijo. Kolega Šiht, ki je danes tudi v našem krogu, je tudi tako rekoč že vnaprej sodeloval in pripravil tale spodnji zgodovinsko-gradbeni načrt. V sklopu projekta smo pa imeli potem eno skupino treh teh gradbenih raziskovalcev, ki so tudi, ko se je potem začelo delo, dobili dodatna dognanja, so pripravili ta načrt in ta načrt je ob koncu tudi bil zelo velika pomoč pri rešitvi, kako se bo adaptiralo ta grad. Prvotno je bilo mišljeno, da bi dali tako rekoč v tale modro, kaj bi rekel, okoljeni projekt, se pravi iz 14. stoletja, da bi notrne stene odstranili in da bi tukaj bila, prišla vsestranska dvorana za koncerte, pa tudi za druge prireditve. In sem se jaz vključil in sem rekel, poslušajte, to ne moramo narediti, to je v pretličju, seveda to je zelo primerno, ker če bi bil požar, kaj lahko ljudje kar bežijo, ampak tu moramo tole nosilno substanco odstraniti, imamo še dve nadstropje na vzgor, to se pravi, to je treba vse podpreti, to je ne samo zelo drago, temveč deloma tudi uničujemo tukaj eno jedrnato historično substanco in smo se ob koncu tako rekoč le odločili, da ne bomo tole dvorano ustvarili tukaj v tem nižjem oziroma v pritličju, temveč ga damo v podstrešje. V podstrešju je za časa te gozdarske šole, ki je bila skoraj oziroma pol stoletja v tej stavbi, so že marsikaj spremenili in je bilo treba le tako rekoč del ogrodja, ki je bil tam še iz 19. stoletja, nadomestiti z železnimi nosilci iz jeklarne Föst, ki je v bližnjem Lincu, in tam nastaviti dvorano. To se pravi, tudi tam ena določena izguba, ampak znatno manjša, kot pa bi bila, če bi to v tem spodnjem predelu naredili. Vse skupaj je bilo samo mogoče zaradi dokumentacije. Imaš dobro dokumentacijo, imaš dobre argumente, se naslanjaš na te in te ne morejo ti vzeti iz rok. Če nimaš dokumentacije, potem se ti zgodi, da se tisti, ki so se že odločili in mesto se tede že odločilo, da, to, da spodni prostor adaptira za dvorano, potem greš eno pot, ki jo več ne moreš tako rekoč obrniti in se tekom projekta kaže, da toliko zgubiš na substanci, ki kar prej tudi nisi računil. Ne? Tako da, da pravim, brez teh raziskav naprej se mi ne spuščamo danes v noben projekt. Tu zdaj nekaj utrinkov, ki so po obnovi nastali, to se pravi tam, kjer smo imeli že obnovljene strukture oziroma neprimerne rešitve, smo lahko strnišča ali kakšno bar nastavili na sodoben način, drugače pa smo tako rekoč gledali, da nismo oskrunili te preostale, kaj bi rekel, neogotske in historistične zasnove, ki je predvsem v severnem traktu, med tem, ko je južni trakt bil precej obnovljen za časa vojne. Tu nekaj utrinkov tudi zdaj iz teh spodnjih prostorov, kjer je zdaj mestna knjižica, kjer imajo tudi za otroške vrtce in za šole možnost akcij in delovanja. Desno zgore v pogled v deželjno razstavo, ki je tedaj potekala in
na železo, tudi ta srednja stena, ki so jo iz rjavega železa nastavili, to se pravi, kaže tudi zgodovino mesta, s tem materialom je tako rekoč obogatela. V podstrešju je danes tudi del tega muzeja, so razne prireditve in smo gledali, da je koliko toliko ostal, tako rekoč tale zgodovinski original podstrešja in da smo samo ugrajevali, pa ne odstranjevali. Arhitekt Holen je bil arhitekt tako rekoč tega projekta. Tu vidimo zdaj v pogled desno zgorej, kako so gradili tole dvorano, ki se zdaj imenuje Kristalna dvorana. Zakaj? Zato, ker so preoblečene stene z steklom, ki ga tudi lahko v različnih barvnih fasetah razsvetljujejo in pride danes v tem zgodovinskem, tako rekoč, okolju zelo dobro do izraza. Levo spode arhitekt, kako tako rekoč med delom zgore, iz zgornjega dela gleda na vzdol in preverja pravilnost njegovih načrtov. Tu imamo zdaj v poglede od ozunej. Kdor je prej točno pogledal, je videl, da je tale piramidna streha, ki je bila iz leta 1910, bila odstranjena in da je namesto tega nastavljena jeklena piramida. To se pravi v tem primeru tudi izguba ene substance, ki je bila tudi v dobrem stanju. Zakaj? Odločilne osebe točno vejo, kdaj bojo tudi pri nas več uspeli, pa kdaj ne. Imaš znamenitega arhitekta, ki je svetovno znan, boš več uspel, kot pa imaš enega, ki nima imena in se zato tudi ne bo tako upal uveljavljati. Ne? Arhitekt Holen je želel tako rekoč z različnimi geometričnimi nastavki ustvariti nov akcent, to se pravi na stolpu zgore, je tudi argumentiral z dokumentacijo litografije iz leta 1850, že tedaj je bil en nastavek, ki ga več ni bilo in rekel, dobro, jaz tega nadomestim, ampak ga ne bom kopiral, kaj temveč nastavim en nov modul, to se pravi eno kocko piramido in na one strani pa je potem še ena ovalna oblika iz stekla bila ustvarjena. Forje, na levi strani vhod kasa je bil dozidan na enem področju, kjer je bilo vsekakor ustrezno. Tu imamo eno teraso, ki je tudi tako rekoč še iz časa von Schmidta, to je bil arhitekt Ringstrasse na Dunaju, eden znamenitih arhitektov, ki je tedaj za Rothschilda tudi obnovil tale grad in je tu nastavljen tako rekoč en majhni stekleni paviljon z enim mostičem, ki seže čez reko, ki teče mimo gradu. Se pravi, novi akcenti, ki vsekakor so lahko tudi v diskusijo oziroma ki se jih lahko tudi negativno gleda. Ja, v tolikor tale situacija, tu pogled od zgorej, del te deželjne razstave in koncepte razstave. To je ena rešitev, ki mi je še najbolj všeč bila, ker se lahko danes z animacijo, z lezerjem zelo veliko ustvari atmosfere in ni treba spreminjati substanco. Ne? To je bilo tako rekoč pri odprtju te deželjne razstave in smo pa imeli tudi zelo močne kritike, jaz pravim tudi upravičeno, ne? Ker piramidni stolp, tale kubus zgore je dodatek, tu se nikaj uničilo, ampak pri piramidnem stolpu smo pa res odstranili tistega in nadomestili z stekleno jekleno konstrukcijo. To je bilo leta 2007, danes, kaj bi rekel, ukrepa v tem obilju ne bi več zmogli, zato, ker danes tudi delamo z našimi standardi, ki so že zapisani in tudi na naši mreži in imamo dodatno oviro. To se pravi, tudi mi kot varniki spomenikov stojimo ja vedno z eno nogo tako rekoč na pol kriminalu oziroma tudi v obrambi. Ne? Koliko moram obdržati, kak daleč se lahko naslonim naprej,
da ne bom tako rekoč propadu, da bo projekt v redu, da ne bo kakšnih političnih intervencij, to se pravi, tudi tukaj ni tako lahko, da bi rekel samo strokovne plati, temveč moraš tudi zelo taktično nastopati. Tale deželna razstava je bila dvodeljena. Sosedna občina je bolj poljedelska občina, ta se je potem tako rekoč zavzela zemlje, medtem ko je prvi grad Rothschild bil pod okriljem ognja in so tudi tukaj nastavili na stolp konstrukcijo, vendar ta je bila pozneje odstranjena. To so samo platna, ki so tako rekoč zračno prozorna in nakažejo več ali manj kompost z rastočo travo. Ja, prav tako najprej tloris z gradbenimi fazami in na tej podlagi potem tako kot rešitev projekta. Poprej je bil tale grad v zasebni lasti, zasebniki so ga za silo še koliko toliko zunanje obnovili, tako da vidimo sliko iz leta 2004, ki nam kaže že kar lepo sliko. Znotraj pa je seveda bilo čisto drugače, deloma tudi ni bilo koriščeno in smo tudi tukaj imeli srečo, da je dežela podprla projekt, ne samo za razstavo, temveč da je potem po razstavi se je uselila občina z njenim uradom v poslopje in restoro se je ustalil in imajo tudi eno združili so tri prostore v eno veliko dvorano, kjer imajo tudi zdaj razne prireditve. Tu vidimo zdaj primerke pred in po razstavi. Za čas razstave je bilo potrebno, da imaš krožni obhod, ker je zelo veliko ljudi pride na te razstave in ne more biti to samo eno smernica in spet vrnitev. In se je uporabilo tudi še tele stopnice, ki so vodile v arkadni hodnik. Po razstavi smo spravili na varno tole, kaj bi rekel, ogrado, z steklom pokrili, tako rekoč, tele stopnice in na levo je zdaj tista velika dvorana, ki je bila prvotno oziroma sestavina treh prostorov in smo dve steni odstranili, tako da je lahko nastala velika dvorana. Tudi tale vetrolom, ali kako se reče temu, vetrolom, je bil nastavljen, vrata smo obdržali, vrata so odprta in znotraj še vedno nastavljena in vidna, ampak seveda je nov vtis od zunaj zdaj tako rekoč tisti merodajni. Med gradnjo nekaj se je tako rekoč spet odprlo, stare arkade, ki so bile pozneje zaprte, v spodnjem predelu je bil nastavljen pozneje potem tudi lokal in to je ta vhod, kjer vidite vhodne vrata, kjer smo imeli zelo lep, tako rekoč, tlak iz kamnov, iz potoka oziroma iz reke. In so rekli, dobro, za deželno razstavo, pa tudi za poznejšo korist, je to ena podlaga, ki jo ne moramo ljudem usiljevati oziroma ki ni primerna. In sem rekel, poslušajte, to pa je edinstveno, ki je takega, tudi iz več faz, kot vidite, ki je takega ne moramo odstraniti in so položili tako rekoč izolacijsko plast vmes in so na to nastavili asfalt z deloma steklenimi vpogledi, tako da se vidi, da je spodaj še original in tudi ob robu stene nismo šli z novim tlam do stene, temveč smo pustili odprto in tudi razsvetljeno, tako da se vidi, da je original še docela ohranjen, ampak da je počes potegneno, tako rekoč, potegnen na nova plast. To so posegi, ki so bili zelo masivni. Prejšnje stopnice ste videli, ki so bile ogrinalne in tu pa so zdaj na desno rešene stopnice, ki vodijo skozi stolp v zgorno, kaj bi rekel, zgorne predele gradu. Prvotno mi je arhitekta hotela cel obok odstraniti,
pri nas je zakon takšni, da ne smeš imeti v javnem prostoru stopnice daljše kot 10 stopnic in potem pa rabiš plato in potem pa lahko nadaljuješ. In sem rekel, poslušajte, tako ne bo šlo, te stopnice bi veliko dalje v prostor segale in bi potem seveda tale obok tudi mogel do cela biti odstranjen. Jaz sem rekel, del bomo lahko dali na voljo, ampak ne vse. In so res naredili izjemo, tako da smo se tako rekoč tukaj nekam lovili. Tu je foje za oblačila, tudi zdaj turistično informacijski center levo zgorej in moja želja je bila, da se obdrži več originalne stene in bi za zdajšnjo uporabo bilo vsekakor dovolj primerno, seveda za uporabo, za deželjeno razstavo pa so rekli, tu je veliko več fluktuacije in je treba bolj odpirati. Ne? Tako da so potem nastavili okrogle stebre iz betona, tudi to je ena rešitev, proti kateri sem se zelo boril in mi ni, bi rekel, tudi iz današnjega vidika uspela boljša rešitev. Zunanje paviljone so bili nastavljeni, tukaj nekaj pogledov v deželjno razstavo. Levo zgore vidite zdaj tisto veliko dvorano, to so bili nekoč tri baročni prostori, ki pa niso imeli nobene dekoracije več in tako da smo umestne stene dali v tem sektorju na razpolago. Stopnišče gor na stolp je bilo treba zasigurati. Tu smo našli rešitev z eno mrežo, ki je pravzaprav zelo pocen in zelo učinkovit rešitev. Desno spore pa vidite današnjo pisarno občinskega urada z deloma enim starejšim nosilcem, ki je bil tudi najden, to se pravi predbaročnim renesančnim delom in ki ga zdaj kažejo poleg renesančnega stropa, visijo pa tako rekoč luči navzdol, tak da strop zgore docela ohranjen. Dvorišče so rekli, tu bomo imeli tudi po razstavi veliko prireditev, tega je treba tako rekoč zastekliti, smo rekli ne, to ne pride upoštev, kaj je bila alternativa, da najdemo en dežnik, tako rekoč, ki zasenči, ki vzame tudi vetrove poleti. Prvotno so celo mislili, da bi tale dežnik tako rekoč električno poležili v zemljo, tako da bi naredili v dvorišču eno odprtino in bi se tam noter položil, tehnično možno, ampak to je bilo potem tudi za to deželo malo predrago in so rekli, ok, te rešitve ne bo. Po zimi je tako rekoč zdaj tale štempelj tako rekoč nastavljen na ta način, kar seveda daje posebno sliko in ki ni preveč ugodna. Večji del leta pa je rešitev na ta način, saj za ta čas, ko je bilo to grajeno, je bil to največji dežnik na svetu. Se pravi, kaj se tiče razsežnosti, tudi ni, kaj bi rekel, simetričen, temveč so tele, kaj bi rekel, nosilci ali roke različno dolge in se samo položijo na malo številne točke v strehi, to se pravi, to je pod strešjem bilo nastaljeno, tako da streha razen teh točk ni bila oskrunjena. To v pogled od spodaj, ki je kar prepričljiv, in seveda to v novem stanju. Ne? Kdo bo danes še ogledati, bo verjetno videl en dežnik, ki je že z leti malo dobil nesampatene in kaže mogoče tudi bolj umazan. Tudi to je ena zadeva, ko rečeš, kateri materiali znajo starati lepo in kateri ne. In te naši gradovi, pa cerkve, les, pa kamen, pa opeka lepo starajo. Novi materiali imajo pa svoje, kaj bi rekel, hibe, ne? In v novem stanju marsikaj lepo izgleda. Tretji primer iz spodnje Avstrije je znameniti renesančni grad Šalapurg, ki je od leta 67 naprej v lasti dežele niže Avstrije. Tedaj so izgrajevali avtocesto in je bil nekaj časa bila diskuzija, da bi to postalo postajališče na avtocesti. Za srečo so od tega odstopili, in je dežela se odločila, da naredi, to je blizu mesta Melk, blizu samostana Melk, v bistvu 2-3 km oddaljeno in so se odločili, da naredijo razstavišče, imajo vsako leto veliko razstavo pod drugo temo in tale obnovitev je bila za svoj čas kar v redu, ampak tudi tukaj je bilo, zdaj je bila želja,
da povečamo razstavišče. Razstavišče je leta 2000, mislim, tudi 7-8 bilo samo renesančno poslopje, to se pravi ta zeleni del in potem preko rdečega vrnitev, to se pravi mali krog in so rekli, mi želimo zdaj povečati razstavišče, to se pravi tudi v stari srednjeveški del bi radi se tako rekoč razširili. In je bilo vprašanje, dobro, kako je to možno, tudi tukaj krožni obhod in v naslednjem boste videli, najbolj kočljiva tema tega krožnega obhoda je kapela in dvorišče levo od kapele, kako naredimo tukaj tako rekoč, zaključimo tale del, brez da bomo kakšno znamenito substanco mogli odstranjevati. Ne? To je tole dvorišče, vidimo dimnik iz 16. stoletja, najmanj iz te dobe naprej je bilo to dvorišče vedno na pol kuhinja, arheološko raziskovanje je to zelo dobro pokazalo. Stari načrti iz leta 1917 pa so nam tudi pokazali, da je to dvorišče bilo nekoč tudi deloma nadgrajeno, vendar ne dotal. Tako kot je dimnik, tako rekoč visi v zraku tukaj, ali se kaže tako, tako je bil tudi tale trakt, ki je tako rekoč bil nastaljen tukaj, visel v zraku. To se pravi, tu je bilo že v preteklosti nekaj sprememb. Naredili smo gradbeno zgodovinske raziskave in ugotovili, da na južno-vzhodni strani kapele, da je že precej oskrunjena substanca, da so tam veliko popravljali do baročnega časa, do 19. stoletja in da bi tam lahko res omogočili en nov odprtino, ki je potem omogočila tale križni obhod. Levo preden so odprli, to se pravi, vidite, da so okna deloma še romanska oziroma gotska, deloma pa že baročna in smo en del, ki je bil že precej tako rekoč oskrunjen, dali tako rekoč, da so ga odprli in s tem omogočili tale križni obhod. Dokumentacija, ki kaže med drugim tudi še stolp, ki je bil pred renesančno dobo, ki je bil za časa renesanse odstranjen, ampak je arheološko tudi danes še tako rekoč dognan. Ja, levo vidite prostore razstavišča za časa, ko ni razstava, se pravi po zimi, in precej prepleskal v preteklosti, ko sem jaz rekel, poslušte, če bomo zdaj obnovili, na ta način ne moramo nadaljevati. Historični oboki in to niso primerni, zato da bomo vsako leto na novo tam pleskali z kakšno plastično barvo, okay. To bo treba zdaj restaurirati in v bodoče vse, kar so stare stene, stari stropi ne smejo biti več na novo popleskani, temveč če mislite tam razstavljati, potem mora razstavni arhitekt nastaviti panele in te pa lahko barvate, kakor hočete, po razstavi jih odstranite ali pa jih naslednjo leto z drugačno barvo popleskate, staro bo moglo ostati kot je. To se pravi, to je bila eno popravilo, ki danes še velja, ampak takšno veliko razstavišče po današnjih merilih potrebuje tudi klimatizacijo in to pa je bila možna samo na podstrešju. Podstrešje več ni docela originalno, kot tukaj vidimo deloma še originalne dele, ampak stiska, kako tole, kaj bi rekel, tele cevi nastaviti, se vidi tu zelo dobro. To je pač ko ena moderna umetnina, vendar jo lahko odstranimo. To se pravi, če nekega ne več to ne bo aktualno ali delovalo, lahko spet ostaneš in imaš še vedno ohranjeno staro ogrodje. Zdaj pa samo še na kratko, ker imam že precej slik, aktualni primer iz Koroške, grad Tagenbrunn, ki ga vidite levo v zadi, spredaj kašča iz leta 1500. Oboje je kupil lastnik firme Ur Jacques Le Mans, ki ima svoj sedež v Šentvidu, ob Glini, in to ruševino pravzaprav zadnja desetletja več nismo videli spore iz doline in z ceste, ker je ves breg bil obraščen z drevesi. Imamo pa stare litografije in to ni tako edinstveno, da je za časa renesanse Valvazor pa to še bil vinograd, tako rekoč na grajskem bregu.
In on je že v bližnjem terenu nastavil pred leti en vinograd in je ta zdaj povečal. Premikal je tukaj s tremi veliki bagri pol leta zemljo. To se pravi, to je neverjetno, koliko je samo v to lokacijo vlagal denarja, da je pripravil teren takšen, da lahko tako kot optimalno deluje vinogradništvo. Prvotno je želel obnoviti streho te kašče, ki je bila tudi poprej kamnita, z opekami, je že dobil dovoljenje od mojega prednika. Jaz sem potem rekel, poslušajte, takšnih mogočnih grajskih kašč iz konc 15. stoletja, začetku 16. stoletja nimamo velik, že sploh ne z kamnito streho. In je se ga dalo res prepričati, da je rekel, dobro, bo pa znova z kamnitim, to se pravi s kamenjem pokrito, s krilovcem. Fasade smo restaurirali. Tale projekt je zdaj v zaključku slike, boste videli, ko še niso deloma čisto počistili. Tudi tukaj primeri, da ne greš z novimi tlemi do stene, temveč da odpustiš en odmak, kjer lahko tako rekoč vodna para potuje. Zgornja etaža te kašče je dobila eno stekleno konstrukcijo, da imaš vpogled na vzdol oziroma tudi na vzgor. Eno dvigalo smo noter nastavili, drugače pa gledali, da obnavljamo zadeve. To je to so gospodarska poslopja, ki so spadale k gradu nekoč, substanca 19. stoletja. Tale del docela ni pod spomeniškim varstvom in tudi ni bil od nas tako rekoč obdelan. Deloma kar zanimivo in dobro, kar so delali, deloma pa tudi zelo vprašljive rešitve, ko se vidi, če samo arhitekti pa lastnik delajo, do kakšnih rešitev pridejo. V bistvu desno spore vidite primer hleva iz 19. stoletja, to je notranjščina hleva iz 19. stoletja in okna so prvotno bila z opeko, to je bil, kak se reče, skeden. Ne? Mreža in, opečna mreža, to so docela odstranili, nastavili okna noter, mi smo jim vnaprej rekli, poslušajte, to se da znotraj zastekliti, to dobiš eno neverjetno lepo atmosfero, na vzune imaš historični vidik, na znotraj pa lahko kljub temu uporabljaš poslopje po današnjih merilih. Ne? Ja, ruševina zgorej, tudi to je kupil ta lastnik in se vidi, da je to ena določena gigantomanija, ki se z denarjem da reševati. Tu smo zdaj še v zelo, kako bi rekel, ostrem opredelevanju, ukolikor mu bomo dopuščali adaptacijo te ruševine. Njegova želja je, da se to veliko dvorišče pokrije z stekleno železno konstrukcijo, da bo to notranji prostor in da se vsa poslopja, ki so tukaj, tako rekoč, da se nastavi prostore, ki bojo potem za šop, kaso, umetniški atelje, stanovanje in lokacija. In smo rekli, poslušajte, to so spremembe, ki niso sprejemljive. Možne so adaptacije, vendar v manjšem merilu in tu pa zdaj tako rekoč smo v pogovoru in če boste nekega dne gor pogledali, boste videli, koliko smo se uveljavili ali pa kako dobro smo spravili našo delo. To je zdajšnje stanje tega tedna fotografije, se pravi, zdaj smo še v fazi restauracije, imamo zelo dobre zidarje zgore, ki res tako rekoč krone zasigurajo, zafugirajo tam, kjer je potrebno, se ravnajo po okolju, kar se tiče te načina gradnje in predvsem, in to je mogoče ena velika razlika k drugim deželam, ni rekonstrukcij. To se pravi, mi ne rekonstruiramo zelo redko, tam mora biti zelo dobro utemljeno, da imaš dobre podlage, fotografije iz preteklosti, da lahko kakšno kapelo, kaj deloma rekonstruiraš, kjer tega ni, rečemo, substanco obdržati, kakršna je, in spremembe, ki jih bomo jih naredili na modern način. Moderno, ampak integrativno. In ja, danes se tako kaže,
v dveh, treh letih mogoče čisto drugače in potem boste pa vi ocenili, kaj je bilo naše delo vredno. Toliko za danes.